Prav lepo pozdravljeni na novinarski konferenci, da izrazimo podporo, ki sem je deležen kot kandidat v drugem krogu za županske volitve v naši prelepi občini Šentjur. Najprej se iskreno zahvaljujem dragim občankam in občanom za izkazano podporo, da smo v prvem krogu zmagovalci. Že pred volitvami me je podprla Slovenska ljudska stranka, ki je načeljuje gospod Juri Malovrh. Takoj po volitvah pa smo se dogovorili o podpori tudi z ostalimi strankami in podpisali dogovor o sodelovanju, bom kar prebral, politične stranke SDS, SLS, NSI, DESUS in SD so soglasne, da podprejo županskega kandidata magistra Štefana Tisla v drugem krogu lokalnih volitev 2010. Temu smo pridali še en stavek. Zaveza za sodelovanje velja tudi po dobljenih volitvah. Podpisani za SDS Jože Korže, za SLS Jure Malovrh, za NSI Janko Cerkvenik, za DESUS Alojz Recko, za SD Florjan Cveto Erjavec in županski kandidat magister Štefan Tisel. To smo tudi razdelili vsem in bomo tudi poslali ostalim novinarskim hišam, ki danes tukaj niso prisotne. Hkrati se vam, dragi novinarji, zahvaljujem, da spremljate našo kampanjo, da korektno sodelujemo in da tudi predstavite našo ekipo v drugem krogu. Imamo namreč zelo dobro ekipo in ravno s strankami, ki so tukaj predstavljene, smo že v preteklih 8 letih odlično sodelovali in uresničili vse tiste cilje skupne, ki smo se jih zastavili, rečemo, da tudi marsikje presegli. To je delo skupnih naporov in tudi odlične ekipe tako na občini, prejemnih skupnostih in javnih zavodih in s tem bomo tudi nadaljevali, kajti imamo že kar nekaj načrtov, tudi podprtih z evropskimi sredstvi, kajti ekipa, ki jo imamo, zna pridobivati ta sredstva in smo ravno danes že tudi podpisali pogodbo o izvedbi igrišča pri osnovni šoli Planina, kjer smo že pridobili nepovratna sredstva z Ministrstva za šolstvo in šport ter fundacije za šport. Nadaljevali bomo z nalogami, ki vemo, da so dobrodošle za vse naše občanke in občane, tako z obnovo in modernizacijo cest vseh kategorij po vseh krajevnih skupnostih. Prav tako z oskrbo z vodo, kjer je največja potreba ravno Loki pri Žusmu in na Planini pri Sevnici. Nadaljevali bomo se izgradnjo kanalizacijskega sistema zlasti iz področji, ki so vezani že na obstoječo zgrajeno pred teklih letih novo čistilno napravo v Šentjurju. Prav tako bomo nadaljevali z urejanjem krajevnih središč in kot sem omenil, bomo nadaljevali z obnovo osnovne šole Planina, tudi z rekonstrukcijo telovadnice. Imamo gradbeno dovoljenje za nov vrtec v Šentjurju v Kruševcu, ki se prične kmalo graditi tudi z deloma z nepovratnimi sredstvi. Izvedli bomo rekonstrukcijo javne razsvetljave v skladu z uredbo o zmanjšanju svetlobnega onesnaževanja, ter znižanje stroška z uporabo novih tehnologij. Zagotavljali bomo razvoj podjetništva, ohranjanja kmetijstva, razvoja podeželja ter turizma s cilja ohranjanja obstoječih in zagotavljanja novih delovnih mest. Zgradili bomo tudi vse tisto potrebno, kar potrebujejo posamezne krajevne skupnosti, to je pa potem že dogovor z krajevnimi skupnostmi. S to podporo, ki jo imamo tu, imamo večino tudi v občinskem svetu, tako da gremo smelo naprej s sodelovanjem, zaupanjem, kot do zdaj in s tem bomo garant za vse tisto, kar potrebuje naša občina. Srečno Šentjur!